pripravljeni, te zanima čisto posebno glasbilo, ki ima ogromno strun in ti da velik pogum. Najrazličnejša glasba pri nas zazveni, ko na prsnik se v roke dobi. Ja, to so citre. Citre spadajo v skupino brenkal, saj nanje brenkamo z dvema obema rokama. Pa si poglejma citr nekoliko od bližje. S prsti leve roke igramo glavno melodijo. Pri tem si pomagamo s kovinskim naprsnikom, katerega si nadenemo na palec desne roke. S preostalimi prsti desne roke pa igramo spremljavo. Sedaj pa boste obe roki zaigrali skupaj, istočasno. Ja, citre so zelo zanimiv instrument. In ob njem ti ni nikoli dolg čas. Meni osebno so všeč zelo vesele, živahne pesmice. In sedaj ti bom zaigrala eno, z naslovom El Hombre. Pri tej skladbi moraš imeti zelo spretne prste. Prisluhni mi. Citre sem se odločila, ker imajo zanimivo obliko in lepo zvenijo. Živjo, moje ime je Luka in igram inštrument citre. Citre igram že skoraj 2 leti. Na citrah mi je zelo všeč, da imajo takšno zanimivo obliko in da imajo toliko strun. Živjo, sem Teja. Citre igram že 2 leti. Za citre sem se odločila zato, ker imajo lep zvok, veliko strun. Bodoči glasbenik, verjamem, da so ti bile citre všeč, zato vljudno povabljam k opisu.